Neka zimska noći. Mrzav veter je malega ježka prebudil iz globokega zimskega spanja. Odejo iz listja mu je odpihnil visoko v zrak in ježek se je v snegu vstresel od mraza. Skušal je spet zaspati, toda preveč ga je zeblo. Nenadoma pa je nekaj priletelo z neba. Bum! Padlo je prav pred njegov nos. Bil je zavoj in na njem je bilo napisano njegovo ime. Za malega ježka z lepimi pozdravi Božiček. Ježek je odprl zavoj hitro, kot je le mogel. V njem je bila rdeča volnena kapa s cofom, ravno pravčne velikosti. Pri priči si jo je poveznil na glavo. Potisnil jo je nazaj. Potegnil jo je naprej. Najprej na eno stran, potem še na drugo. Naj je oblekel kapo kamorkoli, vedno so mu bile na poti bodice. In zdaj je bila že tako razvlečena, da je bila malemu ježku čisto prevelika. Snel jo je z glave in nekaj časa strmel vanjo. Potem se je domislil. Kapo je malo otresel, potem pa jo spet zavil. Od listka na zavoju je odtrgal delček s svojim imenom in na ostanek nekaj napisal. Potem jo je ucvrl proti zajčevi hiši. Zajca ni bilo doma, zato je darilo položil kar pred vrata. Zelo močno je snežilo in mali ježek je zmeden iskal pot domov. Snežinke so se tako vrtinčile okoli njega, da sploh ni vedel, v katero smer naj gre. Lepa reč, je momljal in hudo ga je zeblo. V tem vremenu sploh ne bi smel od doma. Toda zajec bo zagotovo vesel, ko bo našel tako lepo volneno kapo. Kakšna nadloga, ta sneg, je godel zajec in hitel domov. Spotaknil se je ob zavoj, ki je ležal na njegovem pragu. Kaj pa je to? Je veselo skliknil in raztrgal papir. Kapa s cofom, je zavpil. Zame! Takoj si jo je poveznil na glavo. Poskusil je tako, da bi bila očesa znotraj. Ali pa zunaj. Nadel si jo je tako in drugače. Toda naj jo je vlekel, kakor je hotel, očesa so mu bila nenehno na poti. Zdaj je bila kapa že toliko raztegnjena, da je bila zajcu precej prevelika. Torej, zajec je kapo spet zavil v papir in vogal lista nekaj napisal. Potem se je odpravil k jazbecu. Zaradi slabega vremena je bil jazbec precej siten. Vesel božič, jazbec, je zavpil zajec. Kdo pa je? Je zagodrnjal jazbec. Vesel božič, je ponovil zajec in mu pomolil zavoj. Božično darilo? Je vprašal jazbec. Zame? Jazbec si je dal kapo na glavo. Potegnil jo je čez očesa. Kako je videti takole? Je rekel in se ogledoval v zrcalu. Prav čedno, je rekel zajec. Kaj praviš? Je vprašal jazbec. Prav čedno, je zavpil zajec in odskakljal. Ti ni všeč? Je vprašal jazbec in se obrnil. Toda zajca že ni bilo več. Jazbec je snel kapo. To pa ni zame, je rekel. Saj nič ne slišim. Škoda, pa tako lepe barve je. Tako je tudi jazbec kapo spet zavil v papir in odkorakal k lisici. S listkom se ni trudil. Lisica se je pravkar odpravljala na potep. O, tukaj si, prijateljica, je veselo rekel jazbec. Vzemi, to je tvoje božično darilo. Božično darilo? Je osuplo hlasnila lisica. Seveda, zakaj pa ne? Je zaklical jazbec. To je čas, ko smo prijazni drug z drugim. In je odtacal. Kapa, se je zahihitala lisica.
ki je odvila zavoj. Le kaj naj z njo? Potem si jo je ogledala še enkrat. Za ušesa je naredila dve luknji in si jo poveznila na glavo. Zadovoljna je odšla, kamor je bila namenjena. Zasneženo polje se je lesketalo v mesečini. Lisica je malo vohljala naokrog in naletela na drobno sled. Šla je za njo kar naprej in naprej, nenadoma pa se je ustavila. Nekaj je pod snegom. Lisica je grebla in grebla, dokler se ni prikopala do malega ježka. Bil je čisto mrzel in se ni zganil. Sirota mala, je rekla lisica. Ježka je položila v rdečo volneno kapo in ga odnesla k zajcu. Zajec in jazbec sta bila pravkar pri večerji. Lisica je planila v sobo in zaklicala: "Poglejte, kaj sem našla v snegu." Vsi so pogledali v kapo. "Ješ?" se je začudil jazbec. "Kaj nekaj počne ješ zunaj ob božiču? Zdaj bi moral vendar spati." "To je moj prijatelj, mali ježek," je rekel zajec. "Najbrž se je izgubil, ko je v snegu iskal pot domov." Mali ježek je odprl oči. "Ola," je rekel zaspano. "Kako prijetna, topla odeja." Prijatelji so se spogledali. Zajec se je zahahljal in lisica se je počohljala po glavi. Je rekel jazbec. "Mislim, da je tale volnena kapa ravno pravšnja za malega ježka." "Vesel božič, mali ježek," so zaklicali vsi skupaj. Toda mali ježek se je že pogreznil v zimsko spanje.